Vrednote so pogosto neviden, a močen kompas, ki nas usmerja pri sprejemanju odločitev, tako v življenju kot v poslu. Pogosto jih jemljemo kot nekaj samoumevnega, dokler se ne znajdemo pred izzivi, ki nas preizkušajo, ali smo jim res zvesti. Postavlja se tudi vprašanje, katerim vrednotam pravzaprav sledimo in ali so to še vedno tiste vrednote, ki jim lahko zaupamo, da nas bodo še naprej vodile po poti, ki je v naše najvišje dobro. Današnji izbran pogovor z gospodom Marcelom bo usmerjen prav v to, torej kako osebne in poslovne vrednote oblikujejo pot podjetnika in voditelja. Lepo pozdravljeni, gospod Marcel, dobrodošli. Pozdravljeni. Katere vrednote so vam v življenju in delu najpogosteje pomagale premagovati izzive in sprejemati prave odločitve? Ja, v bistvu je bilo odločitev v vodenju kar zelo veliko, praktično vsak dan se je pojavilo kaj, kar je bilo treba analizirati in se soočiti z izzivi. Če bom govoril rajši o kakšnem večjem, recimo, težavi, kjer je bilo treba malo več razmisleka in vsega, in je v bistvu nekaj, lahko rečem, da je odpornost in proaktivnost tista, s katero se pač moramo nekega problema lotiti. Potem zaupanje v svoje sposobnosti in tudi sposobnosti svojih sodelavcev. Zelo pomembno je, da ne igramo vloge žrtve, ker če igramo vlogo žrtev, potem itak mislimo, da je vse proti nam in ne vidimo izhoda. Tega jaz recimo nikoli nisem igral. Vedno sem verjel, da nam bo uspelo, ker če ne bi verjel, se tudi ne bi določenih stvari sploh lotil. Rajši se ne lotiš, kot če misliš, da ti ne bo uspelo. Potem pa seveda proaktivna drža. Pač problema se moraš lotiti, ne smeš ga pustiti, da se preveč razbohoti, ampak enostavno se ga lotiš. Pri tem mi je tudi zelo pomagalo, ne vem, jaz sem po naravi, včasih mogoče nisem bil zadnjih 30 let, pa sem precej umirjen, se znam umiriti. To je tudi zelo pomembno, ker če ponavadi, ko se pojavi problem, se normalno tudi dvigne pritisk in tako naprej, telo reagira po svoje, stres naredi svoje in moraš imeti nek način, kako se umiriti. Meni je to skoraj vedno na tak ali pa drugačen način uspelo in šele potem sem se loteval pogledati stvari, kje je problem, v čem je problem, kako bi ga lahko rešili. In tle mi je tudi zelo veliko pomagala, bom rekel, neka racionalnost, sistematika, ki sem se jo naučil pravzaprav na matematiki. Če si vzamemo nek matematični primer, kjer imamo veliko neznank, in moramo najprej videti, kje sploh rabimo, da rešimo neko formulo ali pa enačbo, in vidimo, da veliko je takih, ki nas motijo, pravzaprav jih imamo zato, da iz njih potegnemo še kakšno komponento, ki je tam ne vidimo. Potem pa je treba tiste, ki so moteče, zavreči, ker nas motijo in nam samo zmedo povzročajo. Torej, ko imamo enkrat problem tako siciran pred sabo, potem ga razdelimo na manjše korake, recimo. Vemo, kje smo, vemo, kam moramo priti in probamo vizualizirati, kaj nas na tej poti čaka, in potem si naredimo smiselne korake, ki nas vodijo proti cilju. Moramo seveda dobro videti, da nas ti koraki vodijo proti cilju, da nas ne vodijo stran od cilja, ker zelo pogosto sem doživel, da so rekli, daj gas, pa čakaj malo, ne vem, če gremo v pravo smer. Če bom dal gas, me bo to še dlje odpeljalo. Tako da to se mi zdi. In potem, ko imaš vse te stvari pred sabo, je pa seveda potem tvoja integriteta, tvoj karakter in etičnost je tista, s katero tehtaš. Moraš vedeti, da rešitve, ki si jih recimo si zamislil, morajo biti na nek način, lahko rečemo pod narekovajem, ekološke. To ne mislim samo na ekologijo, ampak pomeni, da v nobenem pogledu nikomur ne škodijo. To je zelo pomembno. Če vidiš, da to je, potem se lahko stvari lotiš, potem lahko daš gas
in s proaktivnostjo vse to rešiš. Seveda pa na koncu je pa tudi vztrajnost, ki je pa gorivo vse celotne aktivnosti. Če ni vztrajnosti, potem pri težjem problemu, da prideš do konca. In še najbolj pomembno se mi zdi pri tem povedati je, da je najtežje na koncu, ko je problem že skoraj rešen. Ne vem, strokovnjaki razni pravijo, da je to dolina obupa, ko se ti zdi najtežje in takrat veliko ljudi obupa, v bistvu je rešitev pa že skoraj tam. Na tak način sem vam jaz to mislil odgovoriti na to vprašanje. Ja, navedli ste kar nekaj takih univerzalnih vrednot, bi lahko rekla, ki lahko držijo za vsakogar izmed nas. Torej, če sem prav slišala vse, je med prvimi bilo zaupanje v pač to, kar počneš, a ne, ker če to ne zaupaš, pol v bistvu tudi nima smisla se lotevati stvari. Tudi to, da se znate umiriti, to je recimo danes zelo zaželena vrednota v tem prehrupnem svetu. Mislim, da je to naš največji izziv pravzaprav, kako se umiriti. Analiza težave, torej razparcelirati težavo na več majhnih korakov in potem izbrati prave. Omenili ste pa tudi, da je včasih preveč idej, in da je preveč te zagnanosti, ampak da ste vi vedno nekako si vzel čas za premisliti, če se sploh splača iti v to smer. Kako ste se tle odločali? Če nam lahko mogoče to pojasnite, kako ste med več različnimi smermi lahko izbrali eno, za katero ste vedeli, da je prava pot? Ja, glejte, predvsem sem gledal, kaj to pomeni za podjetje. Če je v bistvu bila stvar tako nujna, da je treba rešiti, potem sploh ni dileme, ali v to greš ali ne. Treba samo poiskati prave načine. Zdaj pa, če pa je zadeva, ki, naprimer, dostikrat so se pojavile kakšne ideje, se veste, ko se lotiš tudi, ali pa imaš nek projekt, moraš tudi projekt razdeliš na faze. V bistvu je ideja, jo razdeliš, kako vidiš, kakšne koristi bi to prineslo. Potem se isto seciraš na manjše dele in narediš prve dele. Recimo, če vzamemo samo raziskovanje, greš raziskat nek teritorij, to je pri našem delu bilo praktično zelo pogosto. Vidiš, da potencialno verjetno, da je surovina in tako naprej, in potem narediš nekaj vrtin, ampak ne boš kar nadaljeval. Ti moraš narediti potem preverjanje, če je to približno tisto, kar je bilo pričakovano, če je več, je toliko boljše, če je pa manj, pa moraš še enkrat analizirati, ali se splača nadaljevati ali ne, ker drugače ti lahko potrošiš velik del sredstev, ki jih potem nimaš za vlaganje drugam, pa nič nisi naredil, To je na tak način. Torej, če je bila naloga absolutno potrebna za podjetje, da bi lahko bilo podjetje v nevarnosti, potem tako in tako nimaš kaj, Moraš na tak pa drugačen način rešiti. Smo pa, naprimer, na ta način, tudi ko sem prej omenil, smo videli, da pa tudi nima smisla, Vse veliko idej je, pa vidiš, da ali ne spadajo v podjetje, ali so preveč daleč od tega, ali bi bilo treba vlagati toliko, da podjetje sploh ne zmore. Takih stvari smo se pač... Mi smo potem vedno rekli, da imamo aktivne plane, pa imamo zamrznjene plane. Plane, do katerih smo prišli na podlagi raznih idej, ki so seveda bile v redu in tako naprej. In te zamrznjene še vedno podjetje ima v nekem arhivu in ko recimo, ker lahko se zgodi tudi, da podjetje ima kakšno leto izjemne rezultate, in takrat pogledaš, če bi mogoče pa lahko se lotili teh, ki se prej podjetje ni moglo, Na tak način smo delali. Vse potem, ko smo pa tudi ISO standarde uvedli, pa to je pa to bilo še veliko lažje. Pa to postane sistem, ki je dosti avtomatičen, bom rekel, za ljudi, ki obvladajo ta sistem, seveda. Okej, torej ena izmed vrednot je tudi nekako priprava na sam projekt, na neki izziv, recimo, če to prevedemo v navadno življenje, v bistvu tudi analiza samega izziva in potem v bistvu določanje korakov. Omenili ste tudi integriteto, etičnost in vztrajnost, sploh tam proti koncu, da nas ne zmanjka, ker je rešitev lahko za vrati, ampak mogoče res prepogosto obupamo predčasno, tik pred koncem. Ja, dostikrat. Na to moraš biti pripravljen vnaprej, Ja.
Ste se kdaj mogoče znašli pred dilemo, ko ste morali izbirati med poslovno koristjo in svojimi načeli, in kaj ste se iz te izkušnje naučili o povezavi med vrednotami in uspehom? Ja, sem se v bistvu, in to ne tako poredkoma, v bistvu je tako, ne, če vzameva že, saj to je tudi v knjigi dosti napisano okoli tega, recimo že sami prejšnji, tisti prvi lastniki, pač zdaj o lastnikih sem jaz pisal, ne, če je bila neka firma, ki je potem imela večinsko lastništvo v podjetju, pa je bila stara šele 5-6 let, podjetje pa je bilo staro že 50, veste, da to so zelo čudni odnosi, ne, in v bistvu je seveda jaz mislim, da veliko teh firm, ko so pač olastninile podjetja na tak način, so imele interes čim več, čim hitrejše potegniti sredstev iz podjetja, ne. In ja, to najlažje so to delale, če so pripeljale svojega direktorja, recimo, ne, ki je pač pod njihovo taktirko delal. No, jaz pa nisem bil iz te branže, jaz sem bil že prej noter v podjetju in sem večkrat dobil namige, recimo, če bi naredil, na primer, sell and lease back. To pomeni prodaj vse bankam in najami nazaj, ne. Veste, kaj to za podjetje pomeni, da lahko čez par mesecev klecne in se več nikoli ne pobere, ne. Potem je bilo recimo, ko smo leta 2001, nam je bilo dosti dobro leto, sem prosil te lastnike novopečene, da bi kupili zemljišča. Mi brez zemljišč nismo mogli pridobivati mineralno surovino, normalno, ne moreš kopati po tujem. In zato, da bi, in vedno smo razmišljali o podaljševanju življenjske dobe naše surovinske baze, ki je bila pač naša kri. In dobil sem odgovor, da lahko gremo v to, če dokažem, da lahko vse izkopamo v 2 do 3 letih, ne. To je pa bilo čist popolnoma nasprotje tega, kar smo mi, smeri, v kateri smo mi šli. Seveda pa sem dobival obljube o raznih bonusih in tako naprej, ampak jaz enostavno tega nisem sprejel. Jaz sem lastnikom povedal, zame je prvo podjetje, absolutno prvo podjetje, postavljam podjetje predvsem, ker jaz to podjetje vodim in sem zato zadolžen, da podjetje preživi, da dela pač tisto, kar je njegovo poslanstvo, in se šele potem so pa moji zaposleni, kupci, dobavitelji in tako naprej, in seveda tudi lastniki, ne. In sem tudi povedal, da ne bom nikomur zameril, če me zaradi tega zamenjajo, če pač to ni usklajeno, izvolite, pa pač naredite po svoje. Dokler pa sem jaz tukaj, pač bo tako, kot se sklada to z mojimi nekimi vrednotami, ki jih od malega nosim v sebi in jih ne bi z nobeno ceno spremenil. Ampak najhujše, ena od najhujših stvari pa je bila, ko pa sem dobil med balkansko vojno povpraševanje, in to se strani ljudi, ki so živeli v oblegani republiki bivše Jugoslavije, da bi oni preprodajali ognjevarni material v drugo republiko, ki je bila agresorska. Ker livarne pač ne morejo proizvajati orožja, če nimajo ognjevarnih materialov. Jaz sem to takoj kategorično zavrnel, ampak bil sem presenečen, kako so bili vztrajni. Imeli so tudi mogoče kakšne notranje informacije, da vedeli so, da smo v težavah, da nam manjka posla in vse in tako naprej, da kaj, če bankrotiramo, so spraševali in tako naprej. Sem rekel, bomo pač bankrotirali, rajši vidim, da imam glavo, pa bankrotiram. To bi pravzaprav vi morali bolj gledati kot jaz, ki tam živite, kjer bi ta orožja padala dol, če bi, tako da to sem zavrnil in s temi ljudmi sem pa zavedno prekinil stike. So pa še poskušali z mano priti v kontakt, ampak se nisem več odzival. To je bilo pa recimo ena taka, da se razumemo, za posel bi pa to bila sijajna poteza, ne, mislim kratkoročno, ne. Bi prinesla dobička, ker seveda, če tista republika je bila pod embargom, ne, in so bili pripravljeni plačati čisto druge cene, kot so bile normalne, samo da bi dobili material. Kratkoročno bi nam to seveda pomagalo, ampak na take stvari nisem nikoli se odzival. To pa res močna zgodba, no.
Kako so po vašem mnenju, kako se torej po vašem mnenju spreminja vloga vrednot v sodobnem podjetništvu in katere bi morale biti v prihodnje tudi, ne, nekako temelj vsakega uspeha? Ja, v bistvu je, če se spomnim malo še bolj za nazaj, pa to ne gre samo dobro, bili smo pač v socializmu, ne gre samo v socialističnih državah. Poznal sem takrat tudi poslovanje v Nemčiji in tako naprej. V bistvu je bila takrat, glejte, neko podjetje se ustanovi zato, ker obstaja neka potreba na trgu. Torej, ljudje rabijo nek material, naj bo to steklo, na primer, zdaj karikirajva okna ravno vidim okno za vašim hrbtom na stavbi, ne, kako bi bila stavba brez okna, težko, ne. Torej, se ustanovi vidi potreba in potem se ustanovi neko podjetje, ki to izdeluje, da zadovolji nek trg. In to je bil glavni namen podjetja. Seveda je potem so stranski produkti tega, so, da imajo ljudje delo, hvala bogu in tako naprej. Če je čim bližje, da ne rabijo se daleč voziti, je to v redu. In seveda na koncu je moralo to podjetje tudi delati z dobičkom, povsem normalno in pričakovano, ker dobiček je tista kategorija, ki pove, da delaš stroške z nižjimi stroški, prihodki pa so višji, ne. Torej, s tem, da pokrivaš pač vse potrebe, da plačaš zaposlene, da država dobi svoje, da se lahko tudi država pač obstoji in se razvija, saj vemo, kaj vse rabimo od cest, vrtcev, šol in zdravstva in tako naprej. Torej, vse to, potem dobavitelji, da so pokriti in to je na koncu, da ostane nek dobiček, ki omogoča podjetju malo hitrejšo rast in razvoj, pa tudi potem, da en del še ostane za lastnike. To je bilo približno tako, ampak v današnjih časih, to je že kar, traja že kar najmanj 2 desetletja, ali pa mogoče celo več, je pa dobiček glavna kategorija, ne, kar je, ne vem, zame je povsem nesprejemljivo. Mislim, jaz to težko razumem, da nekateri bi toliko stisnili vse za dobiček, ali to dolgoročno to ne zdrži, veste. Dolgoročno zdrži, če podjetje pač naredi vse tiste naloge, ki jih mora narediti, da je dolgoročno uspe. In seveda, dobički so pa taki po sinusoidi, enkrat so malo večji, pa malo manjši, pa tudi vmes je tudi kakšen minus, žal tako je, ne. Sploh, če gremo v investicije in tako naprej, ko so veliki obroki za plačevati in to, je lahko to prinese tudi 2, 3, 4 leta nekega minusa, ampak potem se vse to vrne, če je pravo načrtovanje, če je vztrajnost, da ti veš, da moraš počakati in tako naprej, ne. In tudi glede na to, da sem kar nekaj desetletij delal, sem tudi videl že prej podjetja, ki niso delala etično, ki niso spoštovala vsega, kar bi moralo narediti, recimo niso spoštovala ekologije in tako naprej. Veliko teh podjetij je propadlo v bistvu, ne. Na ta način so se vlekli ven, ker jim je šlo slabo, zato ker so na določenih segmentih slabo delali, pa se tega mogoče niti niso zavedali in so potem iskali razne bližnjice ali pa opuščali kakšne naloge in tako naprej, ampak to te ne reši v bistvu. Ti moraš vedeti, moraš pač poznati podjetje, vedeti, kaj podjetje rabi na kratek rok in na dolgi rok in potem se tega držati. To ne smete vsak, ki pride, pa tudi, če je menjava lastnika, mi smo imeli tega kar nekaj, da ne sme to tako spremeniti strategijo podjetja, če je strategija dobra. Pač je treba povedati lastnikom, če hočete na dolgi rok, je pač tako treba delati, če pa hočete na kratki rok, potem si pa najte svoje vodstvo, pa delajte zaradi mene, kar šteje, ne. Jaz sem to tudi, pač kadar sem bil pred takim izzivom, sem tudi lastnikom povedal, ne. Tako da to in tako da mislim, da recimo podjetja, ki bojo hotela preživeti, bojo morala nazaj uvesti to. Prvič, ti moraš zaposleni so
glavni faktor podjetja. Vse delajo zaposleni. Torej, moraš res paziti, kako dela z njimi, da so zadovoljni, da se tudi oni razvijajo. Če se oni ne razvijajo, pomeni, da bo podjetje slej ko prej zaostalo. To se pravi, podjetje mora poskrbeti za njihovo izobraževanje, motivacijo in tako naprej. In tudi gledati naprej, da je zanimivo za okolje, da potem tudi novi ljudje prihajajo. Saj vemo, eni pač gremo, potem se upokojimo, torej podjetje rab nove ljudi. Če je podjetje nezanimivo, kdo bo pa prišel? Dobiš potem lahko pride sam nekdo, ki ga nikjer drugje nočejo. Podjetje pa mora dobiti dober kader v bistvu. Meni je bilo recimo, kljub temu, da mi je bilo zelo težko, enega sodelavca mi je ena konkurenčna firma speljala, pa ni bil sam sodelavec, je bil tudi prijatelj, tako da sem ga težko bi pogrešal, ko sem se spomnil, ampak po drugi strani sem bil ponosen, da smo bili za neke firme, ki so bile svetovnega formata, da so bili naši zaposleni zanimivi. To pomeni, da to je neka vitalnost podjetja. S tem rizikom pač, jaz sem celo dobil v preteklosti namige, da je boljše, da se zaposleni ne izobražujejo, ker potem itak nimajo druge variante, morajo biti pri podjetju. Jaz tega nikoli nisem sprejemal. Najbolj sem bil vesel, ko so moji sodelavci naredili 6 diplom in 2 srednji šoli ob delu. Podjetje je financiralo in to mi je bil res, po moje sem se razveselil teh njihovih diplom, mogoče še bolj kot oni sami. Prav ponosen sem bil na to. Ja, krasno. Tako Dajmo da ja, torej, če lahko samo še to dodam, v bistvu podjetja preživela bojo po moje tista podjetja, ki bojo poleg tega, da bojo zadovoljila potrebe tržišča, se odgovorno posvečala svojim človeškim virom, ekologiji, trajnostni rabi surovin, torej vsega pač, kar potrebujejo, da ne zavržejo prej, kot bi bilo treba, in to pa varčevanje energije. To mm, mislim, da je za prihodnost